Drage maturantke, dragi maturantje, spoštovani starši, gospod ravnatelj Andrej Rutar, vas učiteljski zbor in ostali gostje. Prisrčno pozdravljeni na današnji prireditvi, s katero se vsako leto v septembru poslavljamo od naših maturantov, ter obenem obeležimo spomin na rojaka Veno Pilona, po katerem ponosno nosi ime naša šola. Kaj želiš biti, ko boš odrasel? Prijazen. In kaj misliš, da je uspeh? Ljubiti. Drage maturantke in maturantje, ob zaključku šolanja se zagotovo s ponosom ozirate na svoje uspehe, ki ste jih dosegli na ajdovski srednji šoli, prijateljstva, ki ste jih stkali in izkušnje, ki so vas izoblikovale. Na naši šoli ste s svojim delovanjem in dosežki pustili pečat na različnih področjih. Po uspešno zaključeni srednji šoli je pred vami novo poglavje. Novo iskanje se začenja. Tisto, česar ste se naučili in s čimer se srečujete, želite postaviti tudi na druga področja. Želite osmisliti svoje početje. Radost, ponos, vzhičenost, pričakovanje, hrepenenje, kot tudi nemir, negotovost in strah, so pri tem vaši upravičeni in legitimni sopotniki. V nadaljevanju večera boste lahko prisluhnili recitalu poezije Srečka Kosovela, ki je bil prepričan o svojem pesniškem poslanstvu. Imel se je za rojenega pesnika in je kljub brezštevilnim oviram, ki so mu jih na pot postavljali sorodniki, prijatelji in založniki, vztrajal na njej do konca in zapisal, da je bilo njegovo življenje slovensko, sodobno, evropsko in večno. A predtem na oder vabim gospoda Andreja Rutarja, da vam nameni nekaj besed ob vstopu v novo poglavje vašega življenja. Gospod ravnatelj, vabljeni na oder. Drage dijakinje, dragi dijaki, ki to kmalu več ne boste. Status dijaka vam namreč poteče konec meseca, toda danes smo tu, da praznujemo vaš uspeh in začetek novega poglavja v vašem življenju. Zaključili ste srednjo šolo in boste sedaj vedno bolj samostojno oblikovali svojo prihodnost. Ta prihodnost bo odvisna od vaše želje po spremembah in volje po uspehu. Mladi ste pogosto tisti, ki postavljate vprašanja in iščete rešitve za izzive, s katerimi se sooča svet. Naša zemlja in medčloveški odnosi so na preizkušnji. Toda prav mladi imate potrebno moč in pogum za ustvarjanje boljše prihodnosti. Svojo aktivno vlogo v družbi lahko soustvarjate spremembe, ki jih pričakujemo v svetu. Tudi vi imate moč, da s svojo kreativnostjo in strastjo obogatite svet. Zakorakajte na novo pot pogumno in samozavestno. Upam, da boste sledili svojim sanjam, svojim strastem in naredili svet boljši, tako zase, kot za prihodnje generacije. Želim vam obilo uspehov na novi poti. Čeprav boste na tej poti vedno bolj samostojni, ne pozabite na družino, prijatelje, pa tudi na Pilonovce. Srečno v prihodnosti. Gospod ravnatelj, hvala za te besede. Veš, Rebeka, če sem iskren, se mi pogosto zdi, da sam nimam povedati nič kaj zanimivega. Vedno je zanimivo, če si iskren. Kaj je najpogumnejša stvar, ki si jih kdaj rekel? Takrat, ko sem rekel, pomagaj mi. Kdaj pa si bil najmočnejši? Takrat, ko sem si upal pokazati svojo šibkost. Wow, včasih se mi zdi, da vame verjameš bolj kot sam vase. Se boš že naučil verjeti vase. Prisluhnili bomo recitalu poezije Srečka Kosovela, mladega genija, ki je pred 100 letih v svojih pesmih izhajal iz svoje pokrajine. Ob vstopu v svet pa je postal kritični presojevalec sveta in je izražal potrebo po spremembi obstoječega družbenega reda. Kosovel je verjel, da je naš ideal evropski človek različen po svojih obrazih, a samo eden v svojem velikem stremljenju. Njegova poezija od nastanka nagovarja predvsem mlade,
ki prav tako presojamo stvarnost ter se oziramo v prihodnost, ki jo želimo narediti boljšo, na temeljih pristnih človeških vrednot, zase, za svoje otroke, za vse. Bodimo eno po duhu in ljubezni, a ohranimo naše lastne obraze. Prav posameznik v iskanju svoje lastne poti znotraj družbe je tema letošnjega recitala. Kosovelove pesmi so dijaki prepletli s Kosovelovimi esejističnimi besedili ter plesnimi in glasbenimi vložki. Naj dodamo še, da je Kosovela kot svojega sodobnika poznal in cenil tudi Veno Pilon, ki je v francoščino prevedel kar nekaj njegovih pesmi. Recital, ki so ga dijaki 4. letnikov naslovili Jaz bi rad hodil v majhnem plašču besed, vam vstopu v svet ponujamo na ogled in v poslušanje. Obenem pa obeležuje tudi 120. obletnico Kosovelovega rojstva, ki jo bomo praznovali prav v naslednjem letu. Jaz bi rada hodila. Jaz bi rada hodila v majhnem plašču besed. V majhnem plašču besed. Ali potem naj se skriva topel sveta v svet. Y mantilla, resto de caviar en la vajilla. Mi Kawasaki va por seguirilla. Pagado tu nombre en la paleta, porque le gusta ese cuerpo. Revela el pico y déjate, cuando vas a carne. Ahora solo no que tocarme, cuando se te acomode. Cuando se te acomode, cuando se te acomode. Skozi okno vidim cesto, lepo, srebrno-sivo cesto, bleščečo se v jesenskem soncu. Nasproti je zid, za zidom češnja, za češnjo brajda, za brajdo polje, za polje gmajna, za gmajno bori, za bori hribi. Tako vidim skozi okno in pod oknom teče cesta. In po njej življenje. Tiho se preliva že Bog ve koliko let po tej dolini. Še preden je bila cesta, še preden je bilo to okno, še preden je bil ta človek, ki gleda in misli. Sonce sije na sive robove, ki jih poljublja jutranji hlad. Te imam rad. Nad vsemi polji, nad vsemi dolinami srebri se megla. Tu sem kot orel med sininami iz Boga. Sredi noči, ko bore zvršijo, ko se drevesa iz sanj prebudijo, kadar gre veter čez polje, se prebudi moje srce. Med mesečino se polje svetlika, topol, jagnet in trepetlika, tiho šepečejo preko polja z nekom od onkraj sveta. Sobice večnosti vse so odprte, duše naše več niso potrte. Na oknu slonim in gleda, mehko zivajoče se kostanje.
Rahel veter se je ujel vanje, rahel kot sanje. Odplavali so oblaki, v zlatem blestenju, v zlatem sijaju, in samo on je tu ostal, v tihem tem kraju. Kakor metulji odplavali so, še vidim belo blestenje njih krivov. Sam sem ostal, sam, čisto sam. Kam in kod, kje mi je cilj? Ali imaš dušo? Imam. Verjamem v njeno večnost in v njeno lepoto. Ali ima žival dušo? Imajo. Ali ima drevo dušo? Imajo. Tudi kamen? Tudi kamen ima dušo. Kako so čudni včasih ljudje, ko jim pravim, da sta vesolje in vesolna duša kakor morje in nebo, ki se zrcalita drug v drugem, verujejo. Ko pa jim pravi, da ima vsak pojav svoj sijaj v vesolnem lesketanju duše, ne verjamejo. In včasih je vendar res, da ima kamen lepšo dušo, kakor ljudje. Pokazal vam bom grm. Ne vprašujte, kje rase. Ali rase nad vajni, ali za gori, ali za skalami, ali na krasu, ali v mojem srcu. Ali rase v sanjah, ki vidijo grozo, ali rase za gorami bodočnosti. Kajti lahko bi rasel povsod in zato v meni. Lahko bi ne rasel nikjer in zato pri meni. Pokazal vam bom grm. Trnov grm. Ne vprašujte, kje rase. Kje si? Ti si pesem pomladnih grobov in novemberskega sonca. Tvoje stopinje so z rumenim listjem zasute. Rumene so v novemberskem soncu. Pa se mi zdi, da so zlate in jih poljubljam, ko odhajaš. Ti vedno odhajaš. Kaj bi bil človek, če te je težko biti človek? Postani obcestna svetilka, ki tiho razseva svoj sinek človeka. Naj bo, kakor je, ker kakor je, vedno je on s človeškim obrazom. Bodi mu dober temu človeku in nepristranski, kakor svetilka, ki tiho odseva pijančev obraz in vagabundov in študentov na cesti samo. Bodi svetilka, če niti mogoče biti človek, saj težko je biti človek. Človek ima samo dve roki, pomagati pa bi moral tisočeni. Bodi zato obcestna svetilka, ki sveti 1000 veselim obraz, ki sveti samotnemu, blodečemu. Bodi svetilka z eno lučjo, človek, v magičnem kvadratu, zeleno roko znamenja dajoč. Bodi svetilka, Svetilka. Svetilka, svetilka. Jaz bi rada hodila v majhnem plašču besed. Ali potem naj se skriva topel sveta v svet. Kaj je bogatstvo? Kaj je razkošje? Majhen plašč ima in ta plašč ni nobenemu podoben. Majhen plašč ima in ta plašč ni nobenemu podoben. Música
Skozi okno vidim cesto, lepo, srebrno sivo cesto, bleščečo se v jesenskem soncu. Nasproti je zid, za zidom češnja, za češnjo brajda, za brajdo polje, za poljem gmajna, za gmajno gori, za gori hrib. Tako vidim skozi okno in pod oknom teče cesta in po njej življenje. Tiho se preliva že Bog ve koliko let po tej dolini. Še preden je bila cesta, še preden je bilo to okno, še preden je bil ta človek, ki gleda in misli. Čudno nastajanje. Si in te ni več. Nisi in se pojaviš, postaneš in odideš. Vse življenje je prihajanje in odhajanje. Šel je po polju mož, tih, brez besed. Izginil je. Kje je izginil? Kam je izginil? Ne vem, samo stopinje se še poznajo, globoke in težke, kakor znamenje za nas. Samo stopinje v rdeči vrsti. Pa kaj bi o tem? In vendar vse kakor prej. Polje in cesta in jaz. Vse kakor prej. Udrte stopinje v blatnem polju. Vse kakor prej. Mimo okna stopa neznanec. Zdaj se pojavi, zdaj izgine. Ti pa si sam. Gledaš in misliš. Kdaj pride tisto leto? Tisto pravo leto. Kdaj pride z veselim korakom, z dobro besedo, z odkritim pogledom? Le kdaj pride? Vsi bodo dosegli svoj cilj. Le jaz ga ne bom dosegel. Ognja prepoln, poln sil, neizrabljen k pokoju bom legel. Ogenj me v prsih bo žgal in me ne bo mogel izžgati. Neutrujen jaz bi rad spal takrat in ne bom mogel spati. Gnoj je zlato. In zlato je gnoj. Oboje je nič. Nič je neskončno. Neskončno je nič. A bo je manjše? Od 1, 2, 3. Kdor nima duše, ne potrebuje zlata. Kdor ima dušo, ne potrebuje gnoja. I-a! Vihar mi gre čez pot in plašč se moj upira. Zlomiti hoče moj upor, ne upor, božjast ne mira. Kadar razpne popotni plašč, kot ptič rojen svobodo se zdim in silo dvojnih kril borim se s to usodo. Tako grem jaz, tako gre vsak, kdor čuti cilj daljavi. Če s cilja stavim v korak, on se izoprstavi. I can see the future is looking like we love this. I can't wait to live in glory and eternal sun. Won't you take the wheel? I recline as you say. Might as well turn up now. You gon' pop up unannounced. Straight the trumpets. Do you like the way it sounds? I can't get enough. Don't you? I just want it all. I can't get enough. You ain't been doing enough. So go, so go.
money on the line, I can't lose. Working for me, yeah. I can see the future, I can see the future. Pravijo, da je bilo letošnje leto sveto leto. Mogoče, tudi trpljenje je sveto. Sveto, ker posvečuje. Prepišu imenu ideje. Trpljenje te jači bistri in posvečuje, kaj ti šele pod pritiskom gora nastane kristal. Šele ko se osvobodiš tega, kar mami ljudi, ustaneš nad njim. Ustaneš osvobojen strasti, ki ljudem zastira pogled v vesoljstvo. Nekdo je potrkal. Čujem dobre, preproste besede. Vsebina dobra in sočna. Iskrena beseda brez leska, a polna preproste bogatosti. Vse dobro. Mladi verujejo vate pravica. Ti si jim svitna temnino vsakdanjosti. Ti poveličaš vsakdanjost v resničnost. Ti poveličaš resničnost v lepoto, da v njej zasijajo ranjena srca. Mi se bomo borili, v nas je vira. Vira v zmago pravice. Ta pravica nam je sveta. Sveta, ker je pravica edini pogoj človeškega življenja. Resnica bo zakraljevala. Vira v resničnost tega je vira, ki pospešuje razvoj človeštva. Če je še čas, napolnite jih z vino. Če je še isker, razpalite kres. Divje skačejo živi akordi, vsi plameneči, do rdečih nebes. Skrij svoje belo telo v škarlate neskončnih večernih dal. Strele švigajo, črne in zlate. Jaz sem tem strelam kralj. Odprite okna, odprite duri, novi človek prihaja. Življenje naj ti bo kakor struga, ki jo moraš napolniti, da izteče v večnost. Vsak trenutek je kakor kristalna kapljica in če jih prav izliješ, se ti pojavijo kot močna reka jasnih biserov. Tvoje življenje so ti biseri. Tvoje delo, ki je vzrok, da padeš kot utrinek semirja v njih naročje, da te poneso v večnost. Nesem sončnica na rami, zlat metulj je vzplavil nanjo. Sončnica se je nagnila, da ne bi se zlomila. Nesem sončnica na rami, v njej so zlata zrna. Sončnica se je nagnila, da ne bi se zlomila. Metulj razprl je krila, sapica je zvalovila, sončnica se je nagnila, da ne bi se zlomila.
Večina, ki jih poznam, si želi, da bi malo manj poslušali svoje strahove in malo bolj prisluhnili svojim sanjam. Predstavljaj si, kakšni bi bili, če nas ne bi bilo tako strah. To, kako se odzovemo na določene stvari, je ena naših največjih svoboščin. Spoštovani, sencija est potentia, znanje je moč. Pred nami je slovesni del večera, v katerem bomo čestitali najvidnejšim uspehom dijaki in dijakov. Veliko vztrajnosti in marljivosti je potrebne, da dijak skozi celo srednjo šolo dosega odlične rezultate pri skoraj vsakem predmetu. Med nami so tudi maturanti, ki so vsa 4 leta šolanja z vztrajnostjo in marljivostjo dokazovali, da hočejo in zmorejo biti med prvimi. Vsa 4 leta je šolanje zaključilo z odličnim uspehom 10 dijakov, ki jih vabim na oder. Gospod ravnatelj jim bo izročil knjižne nagrade. Na oder vabim Nino Bajc iz 4. in Elizo Feld iz 4. B. Kajo Bauman, Mikelo Božič, Urško Kučiner in Stelo Menič iz 4. Č, Ano Repeca in Urško Humar iz 4. G, ter Mihaelo Majiti in Matjaža Bunca iz 4. E. In zdaj k rezultatom mature. Matura je zrelostni izpit, meja med otroštvom in odraslostjo. Čas, ko spoznavaš samega sebe. Z razumom in dušo iščeš in čakaš resnico. Rad bi se dotaknil svojih sanj. Pred teboj se odpirajo novi svetovi. Z maturo si našel drobec resnice in dušo, ki gre svojo pot. In prav je tako.
Letošnjo maturo je opravilo 116 dijakinj in dijakov, od tega 29 splošno maturo, 87 pa poklicno maturo. Iskrene čestitke vsem, ki ste z opravljeno maturo potrdili svoje znanje in zrelost in si tako zarisali pot v bodočnost. Še posebej pa smo veseli in ponosni, da imamo tudi letos eno zlato in kar 2 diamantni maturantki, kar jih uvršča v sam vrh slovenskih maturantov. Na oder vabim zlato maturantko Mihelo Božič ter diamantni maturantki Urško Bučinel in Elizo Pek. Čaka nas še dolga pot. Ja, ampak poglej, kako daleč smo že prišli. Kaj je tvoje najpomembnejše odkritje? To, da sem dovolj tak kot sem. Imaš še kakšen nasvet? Seveda imam. Ne ceni se na podlagi tega, kako ravnajo s tabo. Zapomni si, da nekaj šteješ in na ta svet si prinesla stvari, ki jih samo ti lahko. Ti moraš samo narediti prvi korak. V določenem življenjskem obdobju se vsakdo sreča z vprašanji o vrednotah, življenjskem poslanstvu ter o resnici sveta. Ako se resnično odločimo poslušati svoje srce in se učiti, nam ne more več spodleteti. Seveda še naprej delamo napake, pademo in se udarimo, toda poberemo se in nadaljujemo. Če smo zvesti svojemu srcu, bomo uspeli. Potrebno mu je le prisluhniti, da ugotovimo, kaj si resnično želimo. Podajmo se tja, kamor nas vleče srce. Začnimo se učiti tisto, kar se resnično želimo naučiti. Takrat nam noben napor ne bo odveč. Takšno učenje je prijetno. Preden naši maturanti dokončno odidejo v svet, vsak po svoji poti, naj jih še enkrat povabimo med seje na oder skozi ta široko odprta pilonova vrata srčnih, vedoželjnih in ustvarjalnih. Razredniki bodo maturantkam in maturantom pred nadaljno potjo v življenje podali roko v upanju, da se bodo naše poti še velikokrat križale. Spomin na leta, v katerih ste stkali mnoge vezi in spoznali marsikatero življenjsko resnico, pa boste prejeli knjižno kazalo z verzi Srečka Kosovela, ti naj vas spremljajo in prijazno opominjajo na topel in svetav svet, ki je vsakem od vas in ki je oblikoval tudi v 4 letih šolanja v Ajdovščini. Na oder vabim profesorico Magdaleno Božič ter maturantke in maturante lanskega 4.A. Nina Bajc, Ema Čekovi, Julija Čeru, Lena Pakčič, Mija Krušec, Jana Ivanov, Ana Mačus, Monika Mislej, Sara Mislej, Mija Spenina, Ana Slukar, Neža Stopar, Lara Valič in Rebeka Zorn.
Sedaj na oder vabim profesorico Alenko Vidmar ter maturantke in maturante lanskega 4. B. Nena Černigoj, Eliza Felc, Tjaša Gregor, Benjamin Hamulić, Miha Kanter, Miha Kočevar, Julija Kovač, Rafael Marc, Zara Odar, Svit Panič-Ladin, Matija Polanc, Polona Premrl, Mika Šinigoj, Teo Šinkovec, Misja Vrčon. Na oder vabim profesorico Karmen Ferjančič-Žgalc ter maturantke in maturante lanskega 4. Č. Sara Alsec, Manca Bajc, Lara Bande, Mihela Božič, Urška Bučenik, Tinkara Čevrntič, Kara Drobnič, Tjana Kor, Veronika Hvalica, Ana Ljubica, Kristina Kalčič, Marija Kralj, Ana Kržič, Eva Rekan, Kristina Marc, Štela Menič, Jaša Mlakar, Kaja Bauman, Aljaž Oblak, Ana Dorobnik, Luka Polje, Neža Klinc, Kristina Skočir, Lana Stanič, Erik Štenberger, Ajda Uršič, Lucija Velekivec in Lucija Željak.
profesorja Igorja Severja ter maturantke in maturante lanskega 4. D. Urša Patagel, Marina Pavčar, Karolina Peltram, Vaja Hlede, Loti Holzbauer, Urška Humar, Kris Ivančič, Lea Janev, Luna Elisa Kerševa, Lana Pisarič, Eva Levan, Alja Likar, Tijana Majstorovič, Nika Novak, Sara Novak, Eli Pavlica, Jure Puc, Ana Repeca, Nika Rupnik, Manca Silčič, Neli Štinigoj, Kitara Šlocar, Alina Tanič, Sandra Tomič, Nika Trček, Aljaš Vadjunec, Anet Vanessa Vidmar. Profesorico Barbaro Cigoj-Drobnič ter maturantke in maturante lanskega 4. E. Patricija Bevk, Maša Bratina, Matjaž Princ, Nea Cigale, Ina Curk, Corona Furlan, Sara Furlan, Špela Furlan, Matej Rončič, Nina Kariš, Karen Keber, Tjaša Klemenc, Eva Koren, Nika Koren, Emina Koštič, Mojca Kolsca, Lea Krapeš, Meta Lampe-Pregel, Mihajla Majiti, Enea Panta, Nuša Piščanec, Eva Kjuk, Mojca Pregel, Brina Dijavec, Tina Rudolf, Jera Bukšič in Armelina Zahirovič. Vsako leto na šoli opravljajo maturo tudi kandidati izobraževanja odraslih. Letos jih je maturo opravilo 6. Če so med nami, jih vabim na oder z njimi, pa tudi gospo Karmen Lemut, koordinatorico izobraževanja odraslih. Valentina Cej, Vela Hrdič, Tjaša Pinta, Jernej Štacovan in Lara Zbekova. S poslednjo pesmijo in besedami Srečka Kosovela zaključujemo današnji večer tu, v dvorani, in vas vabimo, da v predvirju še malo postojite v prijetnem druženju, ter si ogledate razstavo, ki jo je ob svoji 50-letnici odprtja pripravila Pilonova galerija.
in jo obeležujejo prav na današnji dan. Življenje naj ti bo kakor struga, ki jo moraš napolniti, da izteče v večnost. Vsak trenutek je kakor kristalna kapljica in če jih prav izliješ, se ti prikažejo kot močna reka jasnih biserov. Tvoje življenje so ti biseri, tvoje delo, ki je vzrok, da padeš kot utrinek vsemirja v njih naroče, da te poneso v večnost. Leto ponova je potovil vsakič čez srečo. Vidim, slutim, krog v smislu se vrtim, le izgubljenost čutim, še znam nazaj. Ne nimam več izhoda, mi pove zakaj. Prišla sem že do roba, gledam v nebo, zdaj upanje v mojih je očeh. Spustimo se na nebeso, leto, trnova je potovil vsakič čez srečo. Vidim, slutim, misli me preplavijo, močno jih začutim, še znam nazaj. Ne nimam več izhoda, mi pove zakaj. Prišla sem že do roba, gledam v nebo, zdaj upanje v mojih je očeh. Spustimo se na nebeso, spustimo se na nevisoko, ponese na oblaku, zaupaj, da mi roko, sveži na pravem braku. Spustimo se na nevisoko.